Zdravo, sem Klara iz Curry & Love in danes kuhamo skupaj. Ravno sem se vrnila iz Indije in tam dobila idejo za današnjo jed. Sladek, kreman sladoled, ki ga najdemo vse povsod. Imenuje se kulfi, luškano ime, a ne? V kozici zavremo kokosovo mleko. Vmešamo sirup, cimet ter kardamom. Dodamo tudi zmlete pistacije in koruzni škrob. Kuhamo in mešamo še kakšno minutko. V original verziji je kulfi s kravjim mlekom. Jaz pa bom danes uporabila kar kokosovega. Potem, ko se je naša mešanica zgostila, jo odstavimo in ohladimo. Maso ulijemo v modelčke sladoled ter dodamo še palčke. Kulfi damo v zamrzovalnik za 3 do 4 ure. Ko je kulfi nared, ga iz modelčkov najlažje odstranimo tako, da ga segrejemo med dlanmi ali pa damo pod vročo vodo. Če si želimo še malo bolj polepšati dan, pa lahko kulfi pred serviranjem povaljamo v še malo dodatnih pistacijah. Mene je to skoraj nazaj v Indijo odpeljalo. Nimaš izgovora, da ga ne bi pripravil tudi ti. Pa še poigraš se lahko z različnimi okusi. Jam.